Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci, v oddaji iz našega studia. Danes gostimo gospoda Bojana Požarja in lep dan, dober dan tudi vam. Urška, hvala za povabilo. Zelo nas veseli, da ste se oglasili, ne samo pri nas na TV Ideja, pač pa nasploh v naši regiji. Kolikokrat jo obiščete? Ja, enkrat 1000%, takrat, kadar grem na maraton v Radence, ne, ni sicer Murska Sobota, ampak je blizu. Drugače pa jaz itak živim bolj ali manj v Mariboru, tako da sem zelo blizu te regije. Ampak najmanj enkrat pa sigurno pridem, ja. Pa zagotovo. Ljudje vas prepoznavajo, ste mi povedali eno prijetno izkušnjo, tudi zdaj, ko ste iskali parkirišče tukaj v naši ulici. In prav je tako, da se veselijo vašega prihoda tudi sem v naše kraje. Poglejva, gospod Požar, malo na te stvari, zakaj ste prišli k nam na pogovor. Zanima me predvsem to, za začetek, da tudi malo gledalkam in gledalcem pojasniva, zakaj ste se izpostavili v svojem poklicu in se odločili, da se podate v politiko? Ja, se to je dobro vprašanje. Mislim, nisem se to takoj odločil. To, nekaj časa sem razmišljal. Tam lani od poleti, ko sem se začel ukvarjati z Magno pa s Kemisom, ne, pa veliko ljudi mi je rekli, ne, zakaj pa se ne aktiviraš, ne, zdaj so časi taki, da bi bilo mogoče to potrebno in tako dalje. Potem sem nekaj časa razmišljal, tuhto in vse te stvari se pogovarjal, no in tam enkrat konc novembra sem se odločil. Ne. Lejte, 25 let sem bil novinar, ne, 25 let sem pisal o teh stvarih. In sem pač lahko samo pisal in potem spremljal od daleč, kaj se dogaja oziroma kaj se ni dogajalo in sem se pač odločil, da je nekatere stvari spremeniti. Ne? To pa je možno samo tako, da greš nekako v sistem, da greš na volitve, da dobiš mandat volivcev in potem poskuša zadeve tudi spremenjati. Ali lahko rečemo potem, da je prav Magna in Kemis, da sta bila ravno to ta dva ključna trenutka, ko ste se odločili, da pa lahko glede na svoje izkušnje v novinarski, po novinarski poti, v novinarski službi naredite tudi več za dobrobit države in državljanov? Ja, zdaj, če bi rekel tako kot Miro Cerar, to so bili dve kapljici čez rob. Ne? Takrat se je v principu tudi nekak pa meni prelomil. Ne? Jaz sem to politiko spremljal, tudi jo poznam dobro, aktivno, mislim, poznam vse te politike, ki so zdaj, zaprašno za vsem, sem na ti, od vseh imam mobilne telefone in vsi imajo moje mobilno telefonsko številko, ne, in pač nekako sem se res odločil, da zdaj je čas za to. Ne. In tudi vidim, ko se z ljudmi pogovarjam, podpora je izjemno velika in kljub temu, da me čaka naporni tedni, ampak ni mi žal, da sem se za to odločil. Na državnozborskih volitvah boste kandidirali z listo novinarja Bojana Požarja, pa ko ste že ravno omenili Mira Cerarja, kako komentirate njegov odstop? Čista marketinška poteza. No? Mislim, to je bila, kako bi rekel, jaz bi celo rekel, nekaj malo packarije v tem, ne? Ker to pravzaprav ni bilo potrebno, zdaj že 5 dni poslušam, da je Miro Cerar odstopil kot predsednik vlade, ampak še vedno je predsednik vlade. Ne? Ne? Enostavno bo zdaj funkcioniral tako, da bo v principu delal samo to, kar mu bo pasal, za vse ostale stvari, kot je recimo arbitraža, prodaja nove Ljubljanske banke, pa kakšne, da ne govorimo o kakšnih čakalnih vrstah in podobne stvari, pa lepo pustil, da, ne, pa bo govoril o tem neodločena srednja vlada. To se mi je zdelo v bistvu zelo umazana marketinška poteza, pa mislim, da s tem nekaj dosti ne bo pridobil, ker slej, ko prej bodo ljudje to spregledali. Volivke in volivce nagovarjate z zelo konkretnimi 33 programskimi točkami. Pa še pred tem morda pojasniva, zakaj lista novinarja Bojana Požarja? Zakaj izpostavljate tudi to, da ste novinar v samem imenu vaše liste in kaj mislite, da lahko spremenite? Jaz načeloma mislim, da se da spremeniti veliko, ogromno, pravzaprav vse, če je za to volja. To sem se tudi naučil in v svojem zasebnem življenju in v svojem poklicu kot novinarja. Ampak tu je dosta, gledajte, lista zato, ker je to pravzaprav državljanska lista. Ne? Mi gremo na volitve kot državljani, ki nikoli nismo bili v politiki ne? In smo, v principu bomo v tem smislu edina državljanska alternativa vsem ostalim političnim strankam. Ne? Beseda novinarja je pa to tukaj zato, da še enkrat to poudari. Še enkrat poudari, da mi nismo politiki, ne? Ampak da gremo v politiko zdaj, ker pač čutimo, da je to potrebno. Ne? In tudi zaradi tega, ker jaz sem novinar, jaz sem čisto ponosen na ta svoj poklic, rad ga upravljam in se ga čisto nič se sramujem, zato sem dal to v ime stranke. No, jaz sem tudi to, lejte, ko sem prevzel listo za Maribor, ko sem postal na kongresu predsednik, sem jim to lepo vse vnaprej povedal in vsi so se lepo strinjali in me potem podprli. Tako da mislim, da je tukaj evo, zelo prijetno ime. Ne? Na volitve ste dejali, da greste kot državljani Republike Slovenije in velikokrat poslušamo te očitke, prav očitke državljanov
našim politikom. Mi smo vas izvolili, mi smo vas postavili na neko določeno funkcijo, na neko določeno mesto in zdaj pač delate vse po svoji volji. Bi želeli na ta način tudi nekako upravičiti glas ljudstva? Ja, jaz upam, da sem eden od tistih, za katere lahko rečem, da sem glas ljudstva. Zato smo mi tudi naredili zelo konkretni 33 točk. Jaz sem tudi kot novinar sem zelo konkretno stvari pisal, kratko, jasno, izrenato, da je vsak razumel. In takšen je tudi naš program. In če bomo dobili dovolj mandatov, bomo ta program uresničili. To je, rekel, in za tem programom tudi mi stojimo. Ne bomo pisali programe, da koliko jih pišejo vse ostale politične stranke, ki napišejo vse, da se nišče več ne znajde, to samo zaradi tega, da jim ni potrebno potem nič uresničiti. Pa ne, se pa to točno vidi. Če bomo dobili dovolj volivcev, če bomo prišli v vlado, bomo šli od točke do točke in realizirali ta naš program. In od točke do točke bo potem tudi to preverljivo, ne? Ja, seveda, se bo videli. Lejte, če obljubljamo, da bomo, ne vem, ukinili sodni svet, če bomo dobili, če nam bodo volivci zaupali mandate, ker to je pač pogoj, potem bomo sodni svet ukinili, o tem ni dobenega dvoma. In vse, kar smo mi predlagamo v teh naših 33 programskih točkah, je uresničljivo v nekaj mesecih do 4 let mandata. Pri dveh stvareh so potrebne, kako bi rekel, neke manjše korekture, nekje tudi korekture odstave, ustave zlasti pri političnem sistemu, ker mi želimo uvesti dežele, bo Prekmurje svoja dežela, Štajerska svoja dežela, da bo imeli svoje deželne vlade, ker interesi ljudi tukaj se razlikujejo od recimo nekoga, ki živi na Primorskem, zato bo potrebno malo več energije pa časa, vse ostale stvari so pa rešljive relativno hitre, če bo dobimo mandate. Ja, večkrat slišimo sploh tukaj v naši regiji, v pomurski regiji, da je zapostavljena, da se preveč stvari centralizirajo, da bi bila potrebna drugačna ureditev in po vašem mnenju bi ravno ta ideja, če bi jo uresničili, lahko bila rešitev. Ja, to je naša, mislim, 32. točka, dežele, spostavitev dežel, 6 dežel v Sloveniji, deželne vlade, določene pristojnosti se iz Ljubljane prenesejo na nivo dežele in tako je to. Lejte, to je bilo včasih in zakaj ne bi bilo to tudi sedaj? Jaz vem, ker živim v Mariboru in živim v Ljubljani, vem, kako so interesi Mariborčanov različni od tistih v Ljubljani. Vem, da se te regije, čeprav je ena ura razlike z avtomobilom, se tako malo poznajo in po mentaliteti. Ta kriza, ki je nastala 2008, je žal še poglobila te razlike med Mariborom in Ljubljano, enako velja verjetno za Bursko Soboto. In zakaj ne bi te stvari začeli urejevati tam, kjer so, se pravi v regiji, v doma? Vseh 33 bova težko v tem času obdelala, ampak vendarle bi se rada ustavila pri prvi, ker ste jo najbrž z namenom postavili na prvo mesto. Recimo, ja, čeprav ni bilo mišljeno, da je tista, ki je 33 ta zadnja, pa najmanj vredna, ampak recimo temu, ker je ta prva točka pa najobsežnejša, to pa je res. Najobsežnejša in govori o ustanovitvi posebne finančne policije. Zakaj je finančna policija potrebna in kaj lahko v državi spremeni? To je bila finančna policija, mehna ekipa ljudi, ki bi delala samo na velikih primerih. Konkretno na tajkunih in konkretno na teh ljudeh, ki jim pravimo banksteri. Ker tukaj, veste, dokaj ne bomo mi počistili z nazaj s tem kriminalom, ne bomo mogli nikjer nič urejati stvari. Ker karkoli pogledamo, v principu naletimo na probleme z področja kriminala. Finančna policija pa zato, da bo samo za te stvari, da ne bo se ukvarjala s tem, da bo lovila neke žeparje, pa mehne ribe, pa jih dajala v zapore, ampak samo z temi tajkuni in za temi banksteri. Imela bi tudi posebna pooblastila, sodelovala bi z Interpolom, z FBI-em in za temi tožilci iz Islandije, ki so doma obračunali z bančnim kriminalom, tako da izkušnje so znane in to je v principu naš cilj. Zdaj imamo recimo, da nekaj... Pregledala bi recimo poslovanje teh članov uprav državnih bank za 25 let nazaj, pregledala bi te osebne stečaje bogatašov, ki se vozijo po Ljubljani za BMW-ji, pa imajo vile, pa so v osebnih stečajih. Te pristojnosti bi imela finančna policija, s tem se nič ne ukvarja. Jaz te ljudi v Ljubljani vsak dan srečujem. Ljudi, ki so v osebnih stečajih, ki so bogati, ki imajo milijone evrov, ne rabijo plačati davko, nikoli niso odslužili svojih kazni in s tem se bo ukvarjala finančna policija. Takšno, kot si mi zamišljamo. Pravite, da se s tem sedaj nihče ne ukvarja, čeprav imamo neke inštitucije in organe, ki imajo pristojnosti za to. Imajo pristojnosti, ja, no, gledajte, poslušam, zadnjič sem ravno poslušal glede tega tajkuna Ročnika, eno uradnico iz FURS-a, davčne uprave, ki je govorila, da ne vejo, kako bi, pa težko, pa to, pa uno. Ne, očitno ne, očitno nekje pristojnosti mogoče imajo, ampak mogoče pa ni prave volje. Mi bomo oboje uvedli in pristojnosti in pravo voljo za to.
kako bi se spopadli s tem aparatom javnih služb, javnega sektorja? Glede, tam ena od naših točk je zmanjšanje javnih uslužbencev za 30%. Zdaj vsak mi govori, da to ne mogoče. Sveda je to mogoče. Ne, preprosto, kriterije ostanejo. V javni službi je ogromno odličnih ljudi, ki so premalo plačani, ne? In je ogromno gnilih jajc, ne? Ki pa so enako plačani kot tisti, ki dobro delajo. Te stvari je treba res sistematizirati, predvsem pa jih je preveč. Glede, 170 tisoč približno zaposlenih ljudi v javni upravi, prosim lepo, kakšna je pa to država. Ob tem, da so člani, mislim, da so javni uslužbenci, novinarji RTV Slovenija, vojska, policija, to nima veze s tem. Tukaj je treba res narediti nek smiseln red. Ne? In to se da preprosto narediti. Ne, sej, gledajte, tudi se ti ljudje, ki so v javni upravi, ne smejo bati, da bodo izgubili službo. Ker tako, moja teorija je pač naslednja. Jaz že 25 let živim od svojega dela. In če en javni uslužbenec, ne vem, po poklicu pravnik, ni sposoben na tržišču, ker so vi pa jaz, ki delajo v srednjih podjetjih, zaslužiti 2-3 tisoč evrov bruto, potem tudi ne more biti, potem tudi v javni upravi ne more delati. Ne. Vprašanje se nam postavlja edino zato, ker je marsikdo že v svojih programih v preteklosti to obljubljal, ne? Pa še res, da nikomu ni uspelo realizirati te zadeve. Zato bi jaz vsem voljivcem položil, ne, zdaj na dušo, ne voliti tistih ljudi, ki so vam vse to že obljubljali. Ne? Predvsem teh ne smete voliti. Ne? Dajte priložnost nekomu, ki pa to mogoče zdaj prvič obljublja, pa ga poznate po svojih člankih, po svojem novinarskem delu, po nepopustljivosti pri novinarskem delu, ne? Pa dajte takemu priložnost. Ne? Ne pa zdaj dati recimo volilni glas spet nekomu, ki obljublja više pokojnine, kot recimo Ajavec. Ne? Ne? To bi bilo pa res neumno odločitev. Vi ste na političnem parketu potem takem ne nov, lahko rečemo, da ste znan obraz iz novinarskega poklica, ampak vendarle, kar se politike tiče, pa nov človek. Ne? Ja, tako, da bi, ne vem, ti šla v politiko. Veš, to je pač tako, mi smo vsi na nek način znani obrazi, ampak v politiki tako. Smo pa novinci. Ne? In to je zdaj, mislim, da res naša velika prednost. Kako odgovarjate na pojavljanje drugih znanih, novih obrazov v politiki? Ja, gledajte, jaz to se samo nasmejim, ne, sej vidim, da te tudi ti spetljaš. Ampak gledajte, kako je možno, da se nekdo, ki je recimo Peter Jamnik, ki je sekretar Dobovškove stranke Dobra država, on je bil generalni sekretar že 4 političnih strank. In se zdaj podaja kot nov obraz. To je pa res fake. Ne? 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 Novi obrazi smo tisti, ki niti sekunde nismo bili v politiki, ki niti sekunde nismo bili plačani od državnega proračuna, taki kot sem jaz, pa taki kot si ti. To zdaj pa ljudje si želijo pravzaprav novih obrazov, ja, ne? Ker imajo, teh, ker ja, imajo dovolj nekih starih obljub in predvsem, starih predvsem političnih svetujem obrazov. Voljivcem, predvsem svetujem, da pogledajo... Kako prepoznati? Ja, svetujem voljivcem, da pogledajo, kaj je kdo delal v zadnjih letih, kakšni so njegovi rezultati, ampak v njegovem poklicu, ne, ne v politiki. Ne. In da naredijo enkrat res in da se znebimo te politične elite. Ne govorim samo na levo, ne govorim samo na desno, vseh. Vsa ta politična elita, od Cerarja, Židana, Rajavca do Janše, se vidimo, se je popolnoma izčrpala. Nič več ne morejo ponuditi. Če smo gledali prejšnji teden Dajo Tarča, se je to ni bilo zagledati. Ena in ista lajna, ena in iste obljube. Danes, ker smo marca, vsi govorijo junija, če nas boste izvolili, bo pa vse boljše. No, kakšni so pa to absurdi, ne? Skratka, moje priporočilo voljivcem je, pojdite na volitve, volite nas, da se znebimo te stare politične elite. Še nekaj bi želela, to, da to izpostavite. Bi še rad, to bi še rad povedal. Naš program, ne, kar so že parkrat omenila, 33 doč, ni ideološki. Mi smo izrazito programska stranka. V teh programih ustanovitev finančne policije ni dobena ideologija. Ustanovitev dežel in deželnih vlad ni dobena ideologija. To so popolnoma praktične programske točke. Kaj konkretno izmed teh 33 programskih točk je tisto, kar bo izboljšalo življenje tudi najmanjšemu človeku, državljanu Republike Slovenije? Poglejte primere čakalnih vrst. Ne? Mi predlagamo, da vsak, ki stoji v čakalni vrsti, po lastni presoji predolgo in ima plačane vse prispevke, da lahko gre takoj k zasebnemu zdravniku ali v tujino, ali v Avstrijo, ali pa komerkoli v Slovenijo in da mu to plača država. Na ta način lahko mi uredimo vrste takoj. Samo ne zdaj reči, da zato nimamo denarja, seveda ga imamo denarja. Ogromno denarja ima Slovenija. Slovenija ima vsako leto 9 milijard evrov proračuna. Od tega damo 1 milijardo za obresti, samo za obresti, kredite, ki so jih najeli politiki. 8 milijard nam ostane za upravljanje. Ne? In zdaj ta vlada nam pušča popoln kaos. V zdravstvu,
v pravosodju, na koncu vidimo še kaos v slovenski vojski, da tukaj je dovolj denarja, da vse te stvari uredimo. Tako, to je zdaj ena izmed rešitev recimo za slovensko zdravstvo. Kaj pa zaposlovanje? Mladi, ki čakajo na delo, mladi, ki odhajajo v tujino. Kako se lahko ta situacija reši? Ja, lejte, ta situacija se pa ne bo mogla bliskovito rešiti. Vsak, ki zdaj, ki govori o tem, da bo lahko, bom rekel, da bo jutri spostavil nek sistem, ne, na podlagi katerega bodo mladi ostali tukaj, ta se zagotovo zmišljuje. Zato so pa potrebne neke resne strukturne reforme. Sam problem, ki ga jaz vidim pri dosedanjih vladah, je to, da se nobene ne loti dobenih strukturnih reform. Te je treba narediti v prvih dveh letih mandata. Cera, po štirih letih zdaj obljublja neke strukturne reforme za naprej. In laže o tem, da so oni zmanjšali nezaposlenost med mladimi. Ta nezaposlenost med mladimi se je mogoče zmanjšala samo zato, ker je v zadnjih nekaj letih 50 tisoč mladih odšlo v tujino. Praktično dve tretjini generacije, recimo, ki diplomira na tehničnih vedah, ne, odide v tujino. Zdravniki množično odhajajo in tako dalje. To ni dobeno zmanjševanje nezaposlenosti mladih. Vse strukturne reforme je treba urediti v prvih dveh letih mandata. Eden izmed ključnih problemov Republike Slovenije je tudi pravosodni sistem, po vašem mnenju. Ja, tukaj je pa stvar relativno lahko rešljiva, samo treba je imeti neko določeno voljo. Ukinitev višjih sodišč, s tem bomo zmanjšali za 30-40% zaposlenih v pravosodju, ker Slovenija ima daleč največ sodnikov na število prebivalcev. Podoben sistem imajo v Avstriji. Ukinitev trajnih sodniških mandatov, da bomo malo zavezali sodnike k nekemu odgovornemu sojenju. In pa ukinitev sodnega sveta, to je organa, preko katerega v principu pravosodje samo sebe ves čas obnavlja. Vse te stvari je treba postaviti. To je samo par zakonov. Če je volja, se jih sprejme. Kaj bi še sami izpostavili? Ali kaj je tisto, kar mislite, katera od točk je tista, za katero mislite, da bo prepričala večino volivk in volivcev? Kaj ljudje najbolj potrebujejo ali najbolj pogrešajo? Lejte, zdaj, ljudje pogrešajo ogromno stvari. Ampak tukaj imamo nekaj takih točk, recimo, ki jih nihče nima. Pa se mogoče nekomu, marsikomu ne zdijo zelo pomembne. So pa meni osebno, pa ljudi, s katerimi se jaz pogovarjam, zelo pomembne za neko zdravo psihologijo ali pa stanje družbe. Recimo, zakaj ne bi izenačili kazni za mučenje ali ubijanje živali, enake kot za mučenje in ubijanje ljudi. Zakaj ne bi to naredili? Zakaj ne bi povišali kazni za spolne in nasilne zločine, če vemo, da je vsak peti otrok v Sloveniji zlorabljen? Da je vsaka sedma ženska že posiljena, pa vsi gledamo stran, pa si tega ne upamo poiznati. Dajmo te stvari urediti, da bomo malo začeli spostavljati zdravo družbo. Vse Slovenija ima pa dobro gospodarstvo. Izvozno, močno, gospodarska rast je velika. Ampak vsi ostali sistemi družbe temu ne sledijo in tako rekoč propadajo. Dajmo te stvari izboljšati. Meni se zdi včasih, da je to malo, bom rekel, negovorjene gospodarstvo gor, gospodarstvo dol. Ti podsistemi družbe ne štimajo. Gostimo gledalke in gledalci novinarja Bojana Požarja, ki predstavlja svojo listo. Z njo boste kandidirali na državnozborskih volitvah. Kako boste prišli do naših ljudi, do ljudi v Pomurju? Sklepate, s kom kakšne pakte se vam pridružujejo ljudje tudi iz naše regije? Pakte se sliši predvsem gozdivo, pa tako, ne, malo tako negativno konotacijo. Ne, mi bomo tukaj v Prekmurju nastopili skupaj z neodvisno zvezo Prekmurja, to smo se že dogovorili in skupaj iščemo primerne kandidate, ki bodo kandidirali v posameznih volilnih okrajih in ravno pred začetkom tega intervjuja sem imel enega od teh sestankov in vidim, da stvari super potekajo. Tako da se ne bojimo, da mi prekmurskim volilcem ne bomo ponudili dobrih kandidatov. Sedel sem celo 100% pripričan, da bo ta volilna enota, se pravi osma volilna enota, dala vsaj enega poslanca te liste. Namreč, jaz sploh ne dvomim, da bomo mi prišli v parlament, samo vprašanje, koliko mandatov bomo dobili. Kakšni so ljudje, ki jih nekako sprejemate za svoje kandidate? Ljudje, ki se doslej niso zapacali v politiki. Ljudje, ki so uspešni v svojih okoljih in v svojih poklicih. In se niso umazali v dosedanji politiki. To je zame idealen profil človeka, ki lahko v bodoče na tej listi urejuje stvari na državni ravni. In s kakšnimi pričakovanji ali pod kakšnimi pogoji se potem lahko odloči, kaj je njegov interes
da recimo želi priti mislim, preko vaše liste jaz v parlament? Pač, ko se pogovarjam z ljudmi, vidim, da obstaja interes, da ni res, da ne, mislim, gledajte, večkrat slišimo, da ne obstaja interes tudi za politiko, ampak tukaj ne gre za, bom rekel, čisto 100% klasično politiko. Tukaj gre za to, da se nek državljan odloči, da se bo zdaj pač v nekem momentu javno izpostavil, ker ga pač država potrebuje. V tem stanju pa res država potrebuje nekaj novih ljudi. Ne. In to je v principu ta previstek. Vsak pa pač nek svoj interes, preko katerega bo lahko uveljavljal tudi naš program. Nekoga zanima kultura, nekoga zanima gospodarstvo, nekoga zanima pravosodje, ne. Ljudi pač zanima veliko stvari in moram reči, da se nam pridružuje res veliko, veliko zanimivih ljudi. Jaz sem dobil zdaj na, ne vem, mislim, da sem dobil zdaj že okoli 300 v teh 4 tednih, odkar se je ustanovila lista novinarja Vojna Požarja, v 5 tednih, mislim, da sem dobil že okoli 300 elektronsko izpolnjenih prijavnic za članstvo v stranki, tako da je očitno zanimanje in pa interes izjemno velik. In boste stremeli k temu, da nek državljan, ki bo kandidiral na listi novinarja Bojana Požarja, potem v svojem mandatu v parlamentu ohrani te svoje prvine, značajske vrednote to in tako jaz, dalje. To si jaz želim. Ne? Jaz osebno jih bom. Ne? Jaz tudi tako zdaj nazven jamčim. Ne mojem, ker so tudi mnogi očitki razumem, državljanov. Ja, razumem, ja, razumem, ja. Poslankam in poslancem. Govorili ste to, ko pridete v parlament, ste enaki kot drugi. Ja, jaz tako zase obljubim, da se jaz se tudi zdaj v 25 let nisem spremenil, ne? Nisem se spremenil ob novenem članku, ne, ob dobeni informacije in tudi zdaj lahko jaz vsem ljubim, da se jaz osebno ne bom spremenil. In če se jaz ne bom spremenil, jaz mislim, da se tudi ljudje, ki bodo naši poslanci, ne bodo spremenili. Nekaj od teh 33 točk iz vašega programa nekaj sva jih omenila, nekaj sva tudi vsebinsko povzela, povedala o tem, kaj govorijo. Kje pa lahko pridemo do še več informacij? Ja, obstaja vaša spletna stran. Kako komunicirate s potencijalnimi volivkami? Zdaj v glavnem komuniciramo preko socialnih omrežij, se pravi preko Twitterja in pa preko Facebooka. Spletna stran, ja, ampak je Facebook bistveno bolj aktiven, ne, ker je pač tako orodje komunikacije. Ampak grem pa zdaj jaz nekako na teren, ne, kot se temu reče, mislim, da 2. ali 3. aprila začnem pogovore z ljudmi po Sloveniji, štartam v Ajdovščini, potem Celje, Novo mesto, Velenje in tako dalje. Tako da bomo delali pač na pogovore z ljudmi in pa preko družbenih omrežij. Najlepša hvala tudi za to, da ste se oglasili v našem studiu. Hvala za predstavitev in za ta pogovor. Pa že zdaj srečno. No, hvala. Pa računam na vaš glas tudi. Ne? Vam pa hvala za pozornost, drage gledalke in gledalci. Srečno.